Danes smo se zbrali na sedežu podjetja ROTO, da skupaj z zaposlenimi in z našimi partnerji slavimo 75 let družinskega podjetništva Pavlinjek in 50 let podjetja ROTO. Ob tem jubileju je naš pogled usmerjen v inovacije, ki omogočajo ustvarjanje naprednih rešitev in izboljšanje naših produktov. Inovativnost, predanost, strast in trdo delo so temelj naše rasti in uspeha. Naša zgodba temelji na dolgoletni tradiciji in povezanih odnosih, na katerih gradimo našo prihodnost. 75-letna zgodovina nam je prinesla dragocene izkušnje in bogato znanje, kar nam omogoča, da uspešno kljubujemo potreba sodobnega trga. V 5 desetletjih obstoja podjetja ROTO smo vedno strmeli k vrhunski kakovosti, ki je postala sinonim za naše ime.